Nogometnemu klubu Kapce je arbitražna sodba odneslo igrišče, to je namreč ostalo pri naših južnih sosedih. Zdaj so le našli novo lokacijo na naši strani meje. Kje? Več v Pomurskem dnevniku, v katerem poročamo tudi o popolni in delni zapori ceste v mestu, ureditvi makadamskega igrišča, drznih taticah ter priznanjem za zaposlene v soboški bolnišnici. Pomurski dnevnik, danes ob 18. Se vidimo!